Evo nas nazaj. Očitno MC Edit normalno odpre FIDEBEAST svetove. Edina stvar, ki je to, da so vsi bloki, ki so del FIDEBEASTa, obarvani vijolično. In polko shranjamo, imamo tele čudne lightning gliče, ki se bojo verjetno popravili, ko bo prišel dan, ko bomo stali v njih, ko bomo reloadali svet, ne vem, pač verjetno se bojo popravili, ker lightning gliči se sami od sebe popravijo. No vem pa ne vem, kako nastanejo, niti pri Mojangu ne vem, kako nastanejo, ne. Recimo tole, ne. Ne vem. Pač, ja. Joj, leto. Nekod... Ne vem, pač nekod... Ok, kakorkoli, glej. Ne sekiram se, ker to ni nič pomembnega. Ok, bla bla bla. Prestal sem više. To je vsa stvar, ki sem jih naredil. To je ful hitro operacija. Označite območje, torej da premaknete gor, pa je to to. Stvar bi mogla še vedno delati. Zdaj upam, da še vedno naš level 5 zgoraj je. Zgleda, da je nekaj noter, ne? Nekaj v stilu Blazov. Zdaj, če so dansko Blazi level 5, ne vem, ampak... Karkoli bo, bo vredo. Evo, hover modi se vklopimo, da to lažje naredili. Evo ga, tako. In še enkrat probajmo farma. Zdaj upam, da bo delala. Ok, zdaj so padli v vodo. In... Zanimivo. Ne padejo noter, v tem je finta. Dejansko ne padejo noter. Ok, eni padejo, ampak ni vsi, ne, niti slučajno vsi. Če se tu ubijam, bo verjetno kar novi prihali, ne? Vidite to? Ni to ravno, kar sem hotel, ne? Vsekakor ne. Jaz sem hotel ful učinkovito Blaze farmo. Ok? To je pač bil moj cilj. Ampak zgleda, da mi ne bo to ravno ratalo narediti. Mogoče je problem to, da je en sam blok, ne? Ali kaj je bil problem? Lahko, da moram imeti 4 bloke široko. To je tudi možno. Da drugače enostavno nočejo padi dejansko noter, v lukno, ne? It might be that. Zdaj študiram, kaj naredim, ne? Vsekakor bomo to prvi sklopili, tako. Da bojo vsi oni ali umrli, ali prišli dol, ali nekaj pač bojo naredili. Sami sabo ne vem, kaj se bojo zmenili, ne. Ampak nekaj vsekakor mora narediti. Evo ga, zdaj so umrli vsi. Ni več nobenega noter, ne. Ne, a ja, tam so še noter, ok. Kakorkoli. Ok, tako so vsi umrli. Farma je ful učinkovita, mislim... Ful učinkovita. To lahko res opravimo za... Ja, kako bi se to lahko izboljšal? Ok, ne vem, samo malo, samo da razmislim. Če imam tu jaz 2 bloka okoli, ne? To vse skupaj premaknem. Bi še dejansko voda tekla, tule bi še bila voda. Pa tu bi še bila voda, pa tam bi še bila voda, ne? Kar mi je, da če mi nam redim v bistvu tu tak, no... to bi se... Facebook. Če naredimo tu tak... Oziroma tu tak, recimo, tu tak, ne? Bi stvar še vedno... Lahko naredimo 9x9, to se da. 9x9 sploh ni težko narediti. To bi verjetno lahko kadarkoli naredili. V bistvu lahko to farmo... Spremenimo v 9x9, kar je pa še bolj enostavno. Samo par znakov rabimo. Ok, to je zdaj quick fix. Ni najboljši, ampak se mi nada obadati s tem preveč. Ker važno je, da vse pobijemo. Ok, to je naš glavni namen, pač vse moram pobiti. Zdaj pa kako to naredimo, je pa res, mislim, da ne je pomembno, ne. Oh, voda teče. Trava zgine vse bom pobil, dobro, ni važno. To bomo zdaj v kote namestili. Bloke, s
čeprav ni fajn, če bi sam source uničili, ker pol bomo dejansko mogli hoditi po bucket, ne, ampak je boljše, če tak naredimo, da dejansko preprečimo širjenje vode, source pa še vedno ostane, in bomo zdaj mi tak uničili, tudi celotni del bomo skupali, in tu vse posod bojo dejansko blazi. Tako bomo znake nastavili, tako, in imam spet premalo znakov, standard, bom še mogel še povečiti, tako, in pol moramo mi dejansko tukaj, še narediti znake, še više, še više, tako, malo grdo bo zgledalo, ampak it's ok, tako, rabimo še znake, malo šprintajmo, nije več znakov, ali kaj, vse znake sem porabil, wow, to je pa interesting, very interesting. Ok, tako naredimo en stack stikov, zakaj en stack stikov, ko je pri znakih bolj pomembno, da imamo dejansko planksov dovolj. Dobro, se nima veze, it doesn't matter, tako radimo stike, jih nijemo nič več. Ok, in teh 9 znakov, ok, ravno 9 jih imam, torej 3 je mi ostali, bomo sem plesli, tako, tako, en tako, en tako. Evo ga, in to je zdaj to, in zdaj, če mi to razbijemo, rabimo še en bucket, dobro, izklopimo hover mode, ker mi gre na živce, ker se, ampa, sabo imam tak 8 water bucketov, po pa hojim po buckete, ne, da jih nijem kao dovolj. Tako, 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 pa tako, deluje popolnoma, ne, ja, ja, deluje, deluje, vse kaj še moram narediti, samo da to razbijemo, naredimo okoli novi obroč, si vklopimo hover, da bomo lažje gradili, ker hover je vseeno zagrejenje boljši, ne, ko pa ne, ko pa on je navadni način, tako da, ja, pač, ja. Evo ga, tako, in zdaj še vse te misplaced bloke odstranimo, ker vseeno ni tako hudo lahko graditi s tem jetpackom, tako. Malo skačemo gor, tako. Zdaj bomo pa seveda mogli imeti več trtlov, ne. Zdaj sem mislil imeti samo 3, oziroma lahko bi samo enega rabili, tisti, ki bi na pod bil pa gor napadal, ne. Ampak zdaj bom pa vseeno rabil jih 9, ne. Torej za, da bo vsaki spot, ki je drugače na tleh, ne, da bo pokrit. Pač to bomo dejansko mogli narediti. Malo težje, ampak to je pa zdaj mogli ful prihajati noter. Tako. Pa še tako, da me ne bojo videli, ne. Ker point je, da me ne vidijo, oni me ne smejo videti, ne. Tako, in zdaj, če sem že pa tak, ne. Oziroma ne, se tako bojo trtli, ne. Tako bojo trtli od spodaj, tako da ni panike, vredi je. Spodaj bojo trtli, tako da bomo kar nastavili takole. Čeprav fajn bilo, če bi obsidian pipe dali, pa pol ono, ampak ni važno. Vidite, zame pa lahko marsikdo vi, ne, tako da to zdaj ni dobra stvar, ne. To zdaj ful ni dobra stvar, ampak dobro, nima tako hude veze. Sploh nima veze. Prvemo, če deluje. To so vam za test, ok. Lahko damo half slabe, pa bo vse delovalo, ok. Pa mislim, da me ne bi smeli vidjeti za half slabi. Evo ga, nisem me gledal, me je vidio, ja, vidio me. Ha, samo tako ne more nič narediti, ne. Ja, ja, vi me kar vidite. Ni panike. Ha, gled to, ga jih pobijam. Wow. Okej, malo preč jih je. Ha, oni mislim, da bi imeli pošteno delo trtli od spodaj. Ojoj. Ha, gleda, kri level sniži. Sveti se mi potem tale advanced, namo si tudi gre precej dol. Hitro. Kombajnal sem si advanced jetpack, pa namo si tudi chestplate. In zdaj imam chestplate, ki ima noter jetpack. Aha, evo ga. Ti si še. To vidite.
O. Oj, oj. Hra, lačen sem. Okej. A, ti si se tam gor, so se spavnali. To moramo odstraniti. To moramo odstraniti. Pa... No... To moramo odstraniti. Tako. Pravčo, mislim, da pa to je pa kar okej, ne. Sem pač preč poleg, ne bomo smeli stati, ne. Ali pa bo pač trtli upravljali svoje delo. Ampak zdaj finta v tem, da moram jaz skraftati 9 mečov, ne. 9 mečov moramo skraftati, diamantnih mečov. Kar meni, da rabimo 18 diamantov. Kar rabimo za vsaki meč, rabimo 2 diamanta. I can sit my sword, sword, se nekak je besedilo. To je to basko sa. Diamond sword, ok, diamond sword, ok. Rabimo 18 diamantov. 10 jih imam, rabim jih še 8. 8 diamantov, kar pomeni 32 golda, kar pomeni cel kup irona. Spet mi bo irona svalilo, Jesus. Vzemimo ves toti iron, se še imamo en stack iron bloku, ampak to vseeno, koliko razmišljate, koliko ga dejansko jaz porabim, ne, niti ni tak hudo dosti. Evo, gold in to dobim zdaj 2 bora diamanta iz celega stacka. Iz celega stacka irona sem dobil 2 diamanta, ne. Kar ni dosti, res ni dosti, tak da, to mi bo svalilo, ne. Njev, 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 njev. Dela vse v nulo. Ful cool. Kar vse smelte, kao še druga. Dejansko ne morajo dovolj hitro odvajati, tudi... Vrata ne morajo dovolj hitro odvajati, zaradi tega, ker... Ker induction furnace naredi 9 iron blokov, ne. Daj vam sami vzeti ven tako. Shit, le to. Lepa. Nice game, ne. Good game. Polno že vse. Shit, ali. Evo ga, te to. Gleka, Arona. Ok, radim še 3, torej 1, 2, 3. To je to, to vse, kaj še imam Arona. Oh my god. To je ful premalo. Zdaj še mogu narediti iron... Samo malo. Tako. Time, kr... Finderperl! Goddammit! Jesus! Fuck! Jaz sem porabil 2 steka iron ingotov, zato da sem naredil 2 ender perla. Zdajmo 2 steka ender perla. Mater sem jaz pameten. Kar škodi mi, no tako da sem pameten. Ok, tako. To zdaj lahko skraftamo. Ok, odlično. On je me spomenal za dene, on je me strela pa mena za dene. Genau. To sem vse prav skraftal. Še to na pol. En, imam 6 diamantov, imam 18 diamantov. Vzemimo še tele stikse, no. Pa naredimo 9 diamantov, tako, evo ga. Da, nehaj, no. Mrtva si, evo ga, tako. In zdaj bomo vzeli, zdaj še moramo pa turtle narediti. Kako se bo narediti turtle? Turtle, opala. Bullet turtle. Turtle. Mining, melee, diamond sword pa turtle, turtle pa se naredi s kompjuter, kompjuter pa redstone, pa glass pane. Torej rabim 9 redstona, ki ga tak in tak imam, pa 9 glass paneov, ki mislim, da jih nimam, imam jih, vse materijale manjka nucam, pa še stone bomo rabili, smooth stone, ki pa mislim, da bi ga tudi mogel imeti. Imam še ga nekaj, čeprav mislim, da ga... Pa vseeno ne bo dovolj, kljub temu, ne, da ga manj kar nekaj. Ne, ne bo ga dovolj, vsekakor ga ne bo dovolj.
Tako pa tako. Kompjuter. O, zombi, zdrav. Ok, vzemimo še malo cobblestone. 4 steke. Ker to se ful hitro zasmelta, ne? Se se vidite. Stone brike, cobblestone, cobblestone. Ok, oni rabi 3 hiter, jes. Joj, da to. Smo na tla spustijo. Evo ga. Tako. Bežmo spat. Bežmo spat, a cajt, ko se tisto smelta tam. Ok, sem to meni fajn, da... Malo vode. Če me naprašate, bi se mogli vseeno... neka itemu smeltat. Med tem, ko spimo. Tak bi mogla biti stvar nareta, ne? Evo, imamo neka smoothstone. Ti se zasmelta, ti so to cajt. A, gled, pajka. Get off my face. Get off my lawn. Ha, zdravo, zombi. Možgane mi prenesel. Prišel k meni. Prenesel možgane, pa lepo umr. Evo ga. 8. So malo. 8, 9 jih rabimo. Tako. Tako, 9 kompjuterov in teh 9 kompjuterov. Obdamo z 9 česti, pa spet iron. Fuck no. Koliko čestov imam? 2. Gremo kar narediti svoje česte, ker tako jih bomo nucali. Aha. To lahko vzemem. Kaj še polka ta? Gretlock wood, birch wood. Quicksand, okej. Nič ostalega več. Birch wood planks. Tako, tule še bomo vzeli malo teh, pa bomo še skraftali malo, ampak to še lepo tem, ko bomo videli dejansko, koliko nucamo, nehajte me vsi gnjaviti na Skype-o, pa vse povsod, ker mi gre to ful na živce, ker pol ne morem normalno snemati, hvala. Adio. Se vem, da me zdaj oni ni čul, hecam se samo. Tako, rabim še jih 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, tuf, 1, 2, 3. Tum. Še enega tako. Okej. Več kot en stack mi je ostalo. Jesus Christ. Moj inventory management je za nič. To že tako vete, verjetno, ne. Tako, tako, tako. To zmečimo noter. Barrela še nimamo za posebej tote, ampak ni važno. Great wood sapling bomo kar posadili zaradi tega, ker great wood drevesa bi vseeno rad imel, ker so legendarna. Ajde, gremo ga, ker to dol poknut. Ok. Sicer sapling izginjeno zaradi buga z Neium, Not Enough Items, v bistvu ni ravno bug, ampak je pač se moda se ne ujemata, ne, nista kompatibilna. Ok, imamo 9 često, imamo 9 kompjuterov in mislim, da je čas, da naredimo 9 turtlov, stona nijam dovolj, zaradi tega bom vzel še tu ven. Ker vse, kaj imamo, oziroma ne stone, ni stone, ampak je tale, iron ingot ima je. In v bistvu bomo porabili zdaj v skor ves iron, ki ga imam, ne in kaj bomo pol brez irona delali. Bom spet mogel iti cave-at ali spet kaj kvori, bom verjetno spet mogel kvori prestaviti, ne. Tako, evo ga. A ni se nekaj še mi ga vstalo, ne, samo toliko pa vseeno ne, ne, ko bi si želel, ker v bistvu imam glih. Nič irona več. Tudi 3 steke pa pol. Še ne, 3 steke pa pol irona. Tako in zdaj ta turtle bomo mi kombajnali z... Ok, tako stone brike bomo vrli, ker se je noter. Tako, z temi 9 sordi. Naredili bomo recept, tako pa tako. Čitno ni tako, ampak je na desno stran, tako. Vrgli bomo turtle sem noter, pa tako meča sem in... BOOM! 8, 9, to je to. Evo ga. Vse deluje, kot bi moralo delovati. Tako. In zdaj bomo mi te trte tu postavili. Tako. Pa rabimo še... samo malo, da poštudiram, kaj rabimo. Lahko bi vzeli obsidian pipe, lahko bi vzeli... tak in tako mogli iron pipe vzeti. Ja, dajmo obsidian pipe pa iron pipe, bo najboljši način. Lahko bi vzeli česte pa gor
Česte pa, damo gor, wooden pipe pa, iron pipe pa polna wooden pipe, a tarti gate, samo mislim, da bo vseeno z obsidian pipe dosti lažje. Cobblestone, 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 stone, iron, golden, diamond, obsidian, evo ga. Rabimo še malo iron pipe, tak da bom kar še tu en stack vzel, ne, seveda, ko imamo toliko tega, ne. Železa mi je vzmanjkalo, ne. Res bi mogel kvori spet vklopiti. Vse ni drugega. Pač prestaviti mogo pa... Ok, zdaj imamo... Iron transport pipe pa iron transport pipe. Vrede je, dovolj imamo. Ostalo mi bo še vedno več kot en stack. Vrede je. Mislim, ne več kot en stack, ampak manj kot en stack mi bo ostalo, ampak... Ampak ne pa več kot en stack, kar je ravno prav. In zdaj... Bomo prvo iron pipe posadili vse posod. Malo še vrem skupa tule. Tako. Pam pam pam. Pam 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 pam. Vzemimo wrench. Obrnimo vse v to smer. Evo ga. To je precej standardna stvar pri farmah, ne. Ko imate tak cela tla pokrita z pipi, ne. No, vse to se bomo pol še ukvarjali, gremo, tu še pride pol, recimo navadni pipe, ampak nima veze. Tako. Bistvo ne, ker tu so tla. Samo, ne vem še, kako bomo to imeli, ni važno, hitro gremo pošudirati. Tu bo barrel isto kot tam. Samo malo, zdaj moram nekaj snemati, pauze malo, se vidimo, čau bo.